Dobro jutro, folk, pozdravljeni v novem vlogiču. Danes vam bom pokazala, kako izgleda moje produktivno jutro, dopoldan, ko gremo popoldan v službo. Te pa itak rada prosila, da stisneš follow in pa zakaj ne znam tega nikoli normalno reči? Glavnem, prosim te, stisni follow, stisni like, ker drvimo proti 10.000 sledilcem. Teden imamo mičken problem. Mičken problem. Se spomnite, da sem jaz včasih v vlogah skoz govorila pač in potem je prišla beseda dejansko in zdaj imamo novo besedo mičken. Pač mičken dejansko ne znam govoriti. Problem, mislim, problem ni glih problem, ampak jaz delam 6 dni ta teden in 6 dni delam popoldan. Torej, moj čas, ko sem lahko jaz produktivna, je zjutraj, ko se zbudim, pa najkasneje do enih, ko moram iti doma v službo. 4 dni delam v moji pravi službi in pa 2 dni sem se odločila, da grem zopet pomagati malo na Sladko goro, ker gremo v oktobru oziroma konec oktobra, začetku novembra v Novi Sad za 3 dni and we need some money, bitch. Zato pa, da delam na Sladki gori, lahko pač ponavadi tako, ko si zaželim oziroma imam ful super šefico, ki razume, da imam še eno službo in da prijem k njim pomagati tako zmorem. Sem se odločila, da ta teden grem tudi na Sladko goro popoldan, pa da imam pol, ker pač vkusil cel teden popoldan, ker noče me tistih preskokov, veš, da delaš popoldne, pa greš pol zjutraj, pa pol spet popoldne, pa greš spet zjutraj, pa se pač prefusi sistem, ne naspiš se, ne nič. Tako da danes pa sem bila kar pridna, zdaj ura 9, kavico sem že spila in poglejmo, kaj približno jaz počnem. Dopoldan. To je eno dopoldan, ko sem jaz produktivna. Seveda se pa zgodijo tudi dneve, ko je dopoldan zgled tak, da grem na kafe, jem, pa grem na šeht. Danes zmoremo malo več. Plan je, da zmoremo nekaj več. Če pa bomo, bomo pa videli. Tukaj se že ful dogaja. In sicer perem že posteljino, ki sem jo včeraj zamenjala, in pa sušimo brisača. Tule na tleh nas pa čaka še pa en kupček. Vam bi pa rada pokazala nekaj in sem bolj ponosna na ta dogodek. In to je en izmed najlepših prizorov, ki ga ženske lahko vidimo. Jaz se res, da živim sama in da še nijam takih nekih groznih problemov s temi stvarmi, ampak vseeno se redko zgodijo takšni nepredsednjivi, ampak zelo vredni trenutki. Jaz imam prazno kanto in to kanto imam tako vsrano, da Bog pomaga, tako da to še bom nas umili. Ampak je pa prazna, gled, sine, prazna. Fiks jo moramo imeti. Sem hvala nekaj dobrega pokazati, pa sem vam pokazala vsrano kanto. Ampak glavna poanta je, prazno kanto imamo ljudje, prazno kanto. Tule eno stojalo, pa tule eno stojalo, pa tam dve jaknice, mislim, kva? Največji problem z pranjem imam jaz zato, ker sem bila naučena, da imamo ločeno pranje, to pomeni črne skupaj, beli skupaj, brisače skupaj, pisano skupaj, ker pa živim sama, ful težko, da bereš nek stroj, veš kaj mislim, da jaz večinoma tako pere imam pol prazen, pol poln stroj, odvisno, ali ste optimisti ali pesimisti. Kot vete, sem pa jaz prek Temuja si naročila tole malo večjo torbico. Malo večjo, če damo primerjavo, da sem zdaj čez celo poletje nosila tole, zdaj sem dala pa tole, tako da res mičken večja. In si bom zdaj predevala stvari, tako da imam potem res urejeno taškico. Tule bomo dali stvari za kajenje, upam, da kmal nehamo. No, vse druga že, pa tako nisem imela noto, tako pokozi to. Jaz sem se odvadila nositi najpotrebne stvari, tako da imamo tole malo torbico, robčke, pa še tam sam telefonček notri. Tukaj spredih imam pa potrebščine za kadilce. Oh, ja. Tole imamo dali sem, eno labelo imam notri in je to to. Tako da nisem več za velike torbice. Mislim, nikoli nisem bila za velike torbice, zdaj sem še pa manj. In jo potem lahko nosimo tako in smo pravi gaseri. Je pa res lepa torbica, no. Tale, to je bila ena izmed redkih stvari iz Temuja, ko je bila ful, ful kvalitetna. Čutim, da me spet nekaj hvata tukaj okrog oči, teda si bom danes skuhala mojo kopel iz hrastovega lubja in si bom obraz lepo umila, malo pustila gorih.
ker bi rada preprečila nepotrebno flekanje. Spet, včeraj me je že vrat malo srbel, tu okoli oka sem si že ščohala, tule pri koncu brvi že čuti, da je malo hrapavo, tako da bolje spriječiti nego liječiti, ali kako pravijo. Ko se začnejo ta hladna jutra, malo hladnejši dnevi, se odpre Sandrina sezona želje po nekih mesno-zelenjavnih juhah. Danes sem si dala ven iz skrinje bedrce in si naredila tak krompirjev gulaš iz bedrc. Jaz ne vem, če to je ful moderno in popularno delati, po moje ne. Ampak jaz imam ful rada kuhano belo meso ali pa recimo perutničke ali pa bedrce, glavno kuhanega pšanca. Ampak ker hočem, da to kot kosilo, bom še zraven dala krompir, pa you get it. Sam ne se jukaj. Kaj s temi čebulami, ej? Takle čebulo. Korenček. Voda zavrela. Torej našo hrastovo lubje. Ena velika žlička. Pa še malo. Tale naš miks bomo pa zdaj lepo prepražili na olivnem olju. Korenček bomo narezali na, kako se temu reče, na take dele. Krompir. To je pa hiter snack oziroma zajtrk. Tale riže v vafel, pa malo stvari, ko sem si jih kupila za sendvič. Bilo mi že tako jedla ob 12. Kako? Vidiš oliko? Tako da, ne vem, mi se nekaj pojedla veliko, bom tole malo. Ura je že pa tako pol 10, da ne grem se zatila cajtrka, sem že prepoznala z dekora. Takle pa to vse skupaj malo jaz instam, zalijem z vodo. Skuham in to je to, sine. Jaz sem se še spomnila, ko imam to. Sušilec sem odprla, pa so eni mucaki. Jaz sem se še spomnila, da še imam tole. Tak res mičke imam dala. Pozabila sem, če bi mogla to kaj namakati. Tale fižol bom ven pobrala. Vse tega, koliko ga vidim, ker nisem neki ljubitelj fižolčka. In pa fižol tudi vem, da se nadal kuha. Prebiram pet fižol ven. Pušam fižol že pa res od malega. Jem pasul, kar je ful friki, ne? Ampak tako drugače pa nisem nek ljubitelj fižola, no. Vem ja, pasuljo je fižol, don't judge me. Jaz nočem juhe za jo, ker se mi je res lušta. Sem pa, kot pravim, pozabila, še bi mogla to kaj namakati ali kva. Tako da upam, da bo v redu. Res je pa naš kolega uspel posušiti brisače, tako da tole zložimo zdaj lepo. Sovražim zlagati sota. Res to mi je pa največja muka. Ne vem zakaj, ampak v. Tukaj prakticiram to, da dam prvo soto za čez noč na stojalo, potem pa še dam za na pol ure v sušilec in s tem prihranim malo energije. Prost tega stojala me, ko nisem doma, me ne motijo, da se lahko res sote že na pol posušijo, pa sam dokončam v sušilcu. Zdaj bom iz teh dveh stojal nabrala en stroj za sušit, ker določene stvari nočem nad sušit, ker jih sušilec pač too much ubije. Tako da lahko gremo pol nadaljevati z pranjem in sušenjem. Sama sem. Dva stojala, pa sušilec. Pa še kar moram kombinirati, pa ne folgam. Stremaj spomnim, če sem daj to v življenju umila. Presežem. Test, koliko je glasen sušilec in pralni stroj skupaj, če lahko dejansko tukaj notri kaj snimam. Grem poslušati v kuhno. V redu bo. Ko greš pucat eno stvar, še ponovadi vedno najdeš zraven kako drugo, tako da zelo še gremo asala bliskati za klobe. Zdaj še grem tukaj v zadih posesati, sicer ni take krize, kot sem mislila, da bo, ampak bom kar tole zdaj še spucala. Imam tole veliko zadofila, co čistila, pa mi se nadzlivata, da se lahko rešim nepotrebnih embalaž v nul. Tako
grozno, vi pa pogledajte. Jezus, Jezus, vse me! Komentiram ali vam sam pustim tale posnetek v tišini? Boljše tole se pa čar, pa ko je bliskavica? To se pa tako zapekl gor, tak da, glej, much better, much, much better. Potem še nek flek, ček manj še ti sprobam zaščohat. Takole in takole. Vsake toliko časa mi umivalnik malo slabše požira. Zdaj sem pogledala tole not in mislim, da mogla riskirati eno svojo pančko za kitajsko za ohranjenje, se jih imam dovolj. Tako da, pogledajmo, kaj se dogaja not. Sremo ne znam z bliskavico. To je moj otok in tole treba ven potegnat. Vidiš tale en kup 300 kil dreka in mojih las? Seksi, ne? Seksi. Stari moj, upam, da ni tole mrtva miš notri. Veš, kaj mislim? Grozen prizor, grozen. Ne da razstavljati. Seksi. Kaj tak, da ne more srota požirat? Njame. Imam srečo, da imam nekaj dober želodec za take stvari. Ne vidim nič. Fuj. Šaufat ne upam sama, ker na zadnje se ni dobro šlo. Zgleda, kot da je čist, ampak po moje sem sam dol porinila. Ker se sem do tule vide. Bom dala nad sode bikarbone pa kis, pa bomo videli, kaj bomo naredili. Če ne, pa pač ne bo, druge bomo pa mogli razstaviti. Ampak sigurno ne bom sama, ker... Sem se v kuhni naučila, da to pač ni za mene. Videli si? Sploh noče požret tak, da... Ne vem, če smo naredili glih kaj pametnega. I think we fucked up. Moja sem jaz več od korist naredila sam še slabo, ko sem šla tišat not palco. Pa sem vredno še tiste zadnje lase, ko so še bili malo bolj tak narazen, da lahko voda tekla bolj porinila dol. Tako da jaz mislim, da bom mogla razstaviti sifon. Bo pa to delo za jutri, ker danes nijem več časa, ura je 11. Imam druge stvari, ko bi še jih rada naredila. Sicer še imam res za 2 ure, ampak gremo si zelo umiti lase, ker drugo pranje potem, ko imam kratke. Kupila sem si un fenček mali, da si popestrim kodre. Ok, zdaj sem pač imela še figo, zato so taki. So pa res lase, ki zdaj zdrave, imela sem jih uničene, tako da zdaj bom malo bolj skrbela za njih. Tako da, oh my god, kjera frizura, gremo si umiti lase. Sem rekla, da so že bile več kot pol suhe. Tako da to je to od sušenja, tako da imamo še eno rundo za zložiti in lahko damo posteljnino sušiti. Važim zlagati z okna. Sem se pa tako zredila, mislim zredila, ojačala, da mi službene hlače, a da me tišijo, ampak niso več tako udobne, kako so bile. Vedno rada takoj dopoldne, ko sem še v zagonu, naredim take stvari, ko vem, da mi niso najljubše, kot recimo pucanje, pranje in take zadeve. Tako da zdaj še sam po sestami smo dejansko z vsemi temi stvarmi končali in nam ostanejo še same take bolj easy, počasne stvari, ko ni potrebno vložiti veliko energije, veliko truda, ker bi še vseeno pred grem na šiht, rada imela mičken bolj easy tempo, da ne greš direktno bzing, pa še potem direktno 8 ur na šiht. Kak si je pa fajn lase umiti, pa če sad zdaj, ko so kratki pa zdravi, to vam opisati ne morem. Punca, ko imate dolge lase, goste skodrane, vete kak, ne problem, ampak pač ni v easy si umiti tisto košuto, ko jo imaš na buči, in zdaj je to tako bzim. No se trudim vsake toliko cajeta začeti novo kuro tega le praška. Včeraj je spet začela, da malo pazim kruh, glutena, koliko dam not, ne toliko zar kože, koliko zar tega mojega vampeka. Jo, ta le prašek res top, tako da zato še kar vztrajem pri njem, pa vedno znova
ga začenjam pit, ker vem sama po 100% rezultatih, ko sem jih sama na sebi videla, da je cool, tak da cheers. Tudi ful dober vnos tekočine za mene, ker vsak tale prašek, dva imam. Enega je detox pa Q10, vitamin C pa B kompleks. Vsakega moraš spiti približno deci pa pol vode, teda če že druga ne, to je jutrni vnos vode za mene, kar sem že mislim, da povedala stokrat, ampak jaz ful pozabim vodo piti, ko sem doma. Na šihtu imam ful dobro navado, da se takoj kupim liter pa pol vode in jo imam tam zraven blagajne in ko jo vidiš, piješ in 100% vsakič popoldan spijem liter pa pol vode, tudi zjutraj. Tako da šiht ni problem, ampak doma pa pozabim. Pozabim, da sem žena. Če sem pa žena, bi pa ful pila nek sok ali pa po okolo. Pa še Herbiotic. Herbiotic. 30 euro so bila, koliko so. Veš, da jih bom začela piti, pa nisem hecat, stari moj. Dobena mi ni napisala, če je že mala tole. Te so redke stvari, katere jaz vztrajno in konstantno počnem. To pomeni, da če se enkrat jih lotim, da jih delam del časa, to je pre meni res redkost. Kar se pa tiče hvaležnosti, jih pa zdaj že kar redno pišem skoraj eno leto. Lani nekje poleti sem začela, ne pišem vsak dan, je pa res, da sem pa kar pridna. Tako da to je pa res ena izmed redkih stvari, ko pa celo se jih držim. Hvala. Zadnji stroj me je bilo dejansko mičken strah, ker sem dala res prat vse žive možne barve. In pa tudi umila sem mojo trenirko zeleno iz Bosne, pa me je bilo res strah, da je ne bom uničila. Ampak koliko sem zela vse skupaj potegnula, vidim, da se je kul umilo in s tem tudi zaključujemo paranje za danes. To je to! Predsedili bomo naš hrastov ljubiček, ljubček, hrastovo ljubje, da si bomo potem s tem lepo umilo obraz. Tole pa se zgleda moja južna. Tam smo ful lover prišli. Takle pač ful je tale kaša, mešanca kaša zgostila juho. Tako da še bo malo bolj nasitna, da ne bom lačna. Dejansko dobro. Bomba. Res sem dobro tole naredila. Večka dala tole mešanco notri, ker res jo lepo zgosti in ful dobro prije. Paprika je pa bomba. Tale zelček. Še pa treba pripraviti kosilo, oziroma gledam neko črto mamko, kao naj bi bila kamera v pravem položaju. Ja, pa ti boš za meni govora. Ok, gledam, delam se tudi malce za sabo. In sem si iz teteleh integralnih bombet, kako sem jih upla v spinu, naredila taka dva sendvička, zato ker ko prijem začel domov, mastna sem pa tak, pa kuva sem jela. Ko bom prišla domov, začela noče mi čoči jest. Bom pa še sabo vzela za mene in pa zasodela kot tala dva suheta. Hvala tudi. In pa pač par tih riževih vafljev, če ne druga ne, da se pač vmes malo grickaš, ker če ne bom lačna in bom tečna in bom na šihtu jedla pizdarije. Da vam zdaj za ponosom pokažem svoj fen. Odkar živim za sebe, to je 10 let si kupujem fen in aleluja, Sandri, ki je bila zmožna dati 19 euro za fen. Ne za tole bučko, da si pač sfeniram gor moje kodre, ker naj bi s tem se naučil jih delati. Zdaj enkrat sma si jih naredile, oziroma mi jih je naredila, pomaga narediti Sabina. Zdaj drugič bom sama probala. Danes sem jih pa lušta speglati. Ravno skodrana, ne? Ampak s tistim jih še malo bolj gor. Obasna je tale sušilec. Enostavno me ne morem več poslušati, da mi že vse odan. Imam tudi sušilec, da mi tuli v zadih. Valjem, zdaj sem si jih posušila, že takle lahko vidite, da imam res ful bolj zdrave lase. Je pa res, da imam pa čez ful košate in jaz pač taka, da ne bom šla. Tako da si jih bomo zdaj speglali. Speglam si jih pa jaz glih z tega razloga, da
ubijem malo volumen. Zdaj pramen čez samo zato, da mu aua, vroče, ubijem volumen. Spohtetim ta spodnjim lasom, ko imam dva pramena taka ful divja. In lahko vidite razliko speglano in nespeglano. Pa se grem šiht. Gledam, ful sem ponosna z rezultatom današnjega dneva. Pol zvečer vam bom še pokazala, kaj moram narediti. Eno stvar, ko že odlašam ful predolgo, že par dni in je že kritično stanje na balkonu, tako da vam bom pokazala. Hajbolček sem vzela, malce sem vzela, jopce sem vzela. Tako da smo prišli do avta. Vedno imam avto parkiran pri smetnjaku, boga ki puknemo na stari Red Bull še v smeti. Nemam pa tako, ker sem danes kar v uniformi, pa da se pač direktno ne vidi. Moja majca, vse če ste bili pozorni, ste že tako skapirali, ček malo, da prijem v kade. Ste že skapirali, kje delam, ampak vseeno ne bom za najveš snemala, da ne bo kakih problemov. Tule so pa laseki. Lepi, zdravi, spegleni. Fajn se počutim s speglenimi lasami. Prav sem se zadnjič v onih kodrah tudi kul počutila, ampak moram se bo malo navaditi. Ful lušen kader. V glavnem gremo v službo. To je to, kar smo naredili do povdan. Zvečer bi še pa res rada eno stvar naredila, tako da držite pesti, da skup še to naredimo in da vam seveda pokažem. In potem pridejo takšni dnevi, ko ne počnem nič. Danes je en izmed takšnih dnevov, ko pa nisem nič kaj veliko naredila. To zato, ker sem se včeraj ful pozno vrnila do moje službe. Imeli smo nek problem, tako da sem komaj nekaj čez nekaj do 11 štartala iz službe, drugače pa 10 pa 15. Tako sem šla pozna domov, danes sem malo del poležavala, kot sem nekaj delam cel teden popoldan. Potem sem šla urejati vlog in sem vlog urejala cirka 3 ure, tako da ga zdaj lahko objavim. Tako danes bom praktično samo uredila vlog, napisala se znam, kam moram kupiti jutri v trgovini in pa naredila si jesti, malce za sabo sem si pa priskrbila že včeraj. A ja, nekaj bom naredila, zložila sem si dva stojala cot. In pa umila si bom patike, ajde, nekaj bom pa naredila. Pa smeti bom odnesla, ker imam na balkoni 3 vreče smeti, Jesus Christ. Se še pa pohvalim, da je danes 25. in sem rekla, da do 25. ne bom šla nič v trgovino. Jutri grem v trgovino, pa še to grem samo zato, ker grem kupati stvari za Eurospin, ker imamo novo snemanje, ker pač snemamo vsak mesec. Tako da zato grem v trgovino, ampak tudi bom pripravljena, si bom lepo naredila seznam, kaj potrebujem. In sem održala tega seznama, ker res špajza je še vedno polna, sem pa pridna in si celo pripravila malico za sabo in pogledam malo, kaj imamo in jim sproti stvari v glavnem. Nekaj še mogoče bo iz vaše Sandre. Ura je 12:30, čez eno uro štartamo doma, tako da moram dati malo po gasu. Hvala, ko ste se vzeli čas, pogledali ta video, stisnite like, stisnite subscribe, prosim vas, da zguramo do 10 jurjev še leta, sine. Tako da vidimo se v naslednjem vlogiču in čau!